Zdravo, mi bi vam pa radi nekaj malega povedali. Dolg časa smo razmišljali in smo ugotovili, da je treba nekatere stvari spremeniti. Akcije je treba narediti boljše, treba je v njih vplesti več kreativnosti, treba jih je narediti, da ne bojo samo zase, ampak bojo zaključek nekega procesa. In mi smo pripravljeni to narediti za vas. Okrepili bomo komunikacijo znotraj zveze, izhajali pri tem iz skupne podobe tabornika oziroma tabornice, s tem dosegli čim več ljudi in uporabljali učinkovita orodja za dvosmerno komunikacijo. Želimo videti pozitivne rezultate pisarne. Želimo si taborniku prijaznih komisij z jasnimi smernicami. Želimo si rednih sestankov načelnikov in starešin območij ter obiskov izvršnega odbora na taborjenju. Želimo si javni pogled v delovne naloge pisarne. Želimo imeti dokument, omeja je prostovoljstvo, kam vsi razmeri zakonicamo zaposlene. Želimo si širjenje mreže čet in rodov. Želimo si štipendiranja izobraževanj za manjše šibkejše rodove. Želimo si enega zaposlenega na območjih, kjer je to potrebno. Želimo razširiti taborniški virus med mlade. Tudi ti si lahko tabornik. Sodelovanje tabornikov pri izvedbi šol v naravi. Ej, vodnik, si upaš prepustiti svojim članom? A se zavedaš, kaj vse se se pri tabornikih nauči in kaj vse se še boš? Sprejmi izziv in postani mentor mlajšim vodnikom. Bibi pravi, da postaneš pravi tabornik, ko izkusiš mednarodno akcijo. A si že ta prav? Svet se spremenja in z njim tudi potrebe mladih. Naj gre program za mlade v korak s temi spremembami.